na Ljubljanici, na Špici. Zdaj, Zurča pripravljava tole stojnico, da bo redi za vse tiste, ki vas zanima, kako živeti s čim manj odpadki. Mi smo pa na tržnici za boljšo prihodnost planeta, kjer v bistvu midve predstavljava. Ja, kako živeti doma na odpadke? Tako, točno tako. Mislim, če ga nimaš, evo, lej, si ga lahko pri njih sposodiš. Toda vsak mesec čistijo z bananovejem različne reke po Sloveniji. Tokrat smo v Ljubljani, tako da dajte prečekirati bananovej in preveriti, kje se naslednjič čisti slovenska reka. Ja, lej to, pa še v ekoembalaži. To sem pa ful vesela, da dobiš res jagode v taki embalaži, ne pa v tisti plastiki, ki je že res. A pa sploh še posebej, da je zavit v še pol ekstra v plastiko, to je. Ne. Lahko pa sam povem, da so ful dobre, sladke. Na malem placu jih dobite odlične, so. Res, ne, priporočam. Nijam. Zdaj pa hitar. Zdaj, navali. Ajde, navali. Prvič uporabljam to reč, kaj to, Avant Car. Avant, ja. To go, ja? Avant to go. Super zadeva. Evo, drugi poskus. Prvi avto ni delil, tako da gremo na drugega. E, to pa, lej, jaz se pa že nisem v električen motelala. Peljošča, ne? Ja, ful dober. Ne? Kako dober, jaz bi... Ja, dem pa električne mobile začela iskati. No, pa sva varno. Varno prispele in parkanle. Tako da znava uporabljati električne. Če ne gre v prvo, gre pa v drugo. Drugo, ja, točen to. Današnji dan je ja. Super, Zuršo smo se podružile in točen to sva, in naslednjim zmagam naproti. Sva spodbujale, da so čim več počistili in se vidimo naslednje leto na 100 super po Ljubljanici. Uživite, čim več boste v zun, pa se gledamo naslednjič. Čau, čau. Čau, čau.